Dela! Prosim, v glavnem. Malniški pozdrav. Okay, Medmet. Nehi. Medmet. V glavnem. Dobrodošli v 18. številki podcasta Opazovalnica. Začeli smo odlično. V glavnem, tole je, temu mislim, da se reče Festivus 2016. Ne? To je ta epizoda pač vseh 4 podcastov, zdaj že, ki jo naredimo okoli Božiča, ki gre potem v vse feede. Tako da tole je 140. aparatus, 94. glave so tole, 76. podrobnosti in pa Vem jaz admin. 21. opazovalnica. Oziroma aparatus verzija zdravniške stavke. Ja, v bistvu. Tako da, Godler, če še res admin povedati. To je podcast, ki ga najdete na mreži Aparatus. To je mreža, ki je zastonj. In mnogo ljudi se tega ne zaveda. Ampak vseeno je pa dobrodošlo, če to mrežo podprete na linku aparatus.si/opuščaj-podpri. Veseli smo vsakega denarja. In Lahko nam donirate 4, 8 ali 12 evrov mesečno, ki jih bo Anže nabavil za prečiščevalec zraka v svojem stanovanju, kajti zdi se mu, da so tista trupla, ki oddajajo čuden vonj pod njegovo posteljo, kriva za virozo, ki se ponavlja in ponavlja. Jaz sem ga zdaj sicer videl na sliki, ne zgleda več kot Adi Smolar s korbutom, ampak zdaj je že tam na Adi Smolar po maratonu. Po maratonu. Okay. V glavnem, ja, vsi 4 smo kle, boki reč neki, ki drugač bo weird. V glavnem, danes je plan, da naredimo ene weird zadeve za tale festivus. Vnaprej smo določili vrstni red, zato ker smo 4, bomo probali narediti 2 kroga, morda 3, to vedno rečemo, pa pol ne vem, kva naredimo na koncu. Naredimo te hitrega. Ampak ja, to je ta naš božično-novoletni. Dedek Mraz in Božiček skupaj stopita in naredita festivus. A se spomnimo, zakaj se temu sploh reče festivus? Kdo se spomne tega? Festivus for the rest of us. Ja. Ali ni to neki, ja. Seinfeld, to so Seinfeld. Tako. A to ni to loser, takrat izjavil, ko so. Ni to loser. Ja, mislim, da je loser lani nekaj tazga rekel, ko smo ga imeli za prvi festivus. Ja. Določili smo vrstni red, weird zadeve se temu reče, začne pa Boštjan Gorenc pižama. Izvrstno, ker smo ravno pri Božiču, dajmo narediti eno božično. Zgodba se je zgodila kako primerno v Pensilvaniji v mestecu Bethlehem. Okay. Že ta prva in sicer je 49-letna Jacqueline Ross je ukradla Jezuščka ven iz jaslic podstavljenih in jo je dostavila v bolnišnico, zraven pa dala opozorilo oziroma pripis, da ga starša Jožef in Marija Kristus zapostavljata. Ne? In imel je namreč desno nogo nekaj polomljeno, ne? In ona je to videla in je odnesla to bolnišnico. Fora je pa to, da je pač ta kipec Jezuščka bil vreden $2700 in so jo zdaj obtožili zaradi tatvine in vandalizma. Koliko je bil vreden? $2700 Jezuščak. Kaj je izbil z platine, ne razumem, če se je dobil. Ne vem, se v bistvu nikoli nisem. Koliko je bil še enkrat? Čez $2 je bil. Ja. To pa ne razumem, ampak to je za jasli, to se pravi, ne razumem, iz česa je bil, ali ne piše, iz česa je bil. Ne, zdi, to slik ni, tokrat ni slik, veš, zraven, kot zadnjič. Tokrat ni Jezusa, ki je creepy, ampak ja, to se mi zdi, mislim, ne vem, jaz ne vem, zakaj sem se na to obesil, ampak meni se to zdi nerealno velik denarja. Ja,
Definitivno niso bile to hipsterske jaslice, ne? Ja. Nekaj večje. To ste videli, hipsterske jaslice. Ne. Dva tipa ste jih naredila, to pač sem naredil tako dvodelno, ker so prazniki. Dva tipa sta naredila hipsterske jaslice in sicer imaš hlevček, na katerem so sončni kolektori, potem imaš Marijo z nekim kapučinom ali grande latejem v roki in Jožefom, ne, in vsi jasno si trije delajo selfije, potem je tam en pastir, ki ima iPad v roki in gleda 100% organsko kravo, ki je gluten-free krmo, pa zraven ovčka v enem polovrčku in pa seveda trije modri, ki so to, kar trije hipsteri na segwayih, vsak svojo Amazon škatlo pod paštukom. Meni je všeč, da so na segwayih, ne vem zakaj. Vrhunsko. If you need some text Mislim, to fill ta je- the ta je blanks early this pač. year, Efficient. Ta je early candidate, da bo slika za to epizodo. Že vidim, te trije, Ja, ampak v bistvu samo te trije na kralji, segwayju. pravi kralji, res. Točno to. In pravta, da je tudi dejansko 20% naročil je iz tujine, pa da bilo je par pritožb, ampak da je dejansko ful nekih naročil prišlo tudi iz cerkev, pa od pastorjev in duhovnikov. Ja, to dejansko, pa to nisem bil one-off, to je tako. Ne, to za $130, ne. Se pravi, zdaj pa zračunimo, koliko teh hipsterskih jaslic bi lahko dobil za enega Jezuščka, ne, 20, pa še enega brez vola zraven, ne. Tako da, Kaj, Golar, ti si pa rekel, da je to efficient, ker so na segwayih. Ja, kaj pa? Segway je efficient. Sem enkrat bil pri Jonasu, pa je imel Segway. Sem rekel, a se lahko malo vozim, pa je rekel, da nima baterij not. In pa se nisem vozil z njim. Rad te je imel, Jure, hotel, da se zložiš in da bi bil on kriv in da bi plačeval odškodnino. Dobro, zložil bi se verjetno res. To je, Ja. to je. Ne, pa a niso bili, da ta prva verzija je res tako, ker so bile baterije na pol prazne, mislim, ker je bila dosti prazna baterija, ni več stabilizator delal in so ljudje na nos pikirali. A ni bila tako neka, to je bila cel neka afera na začetku. Buš, ne? A Bush je, a ne? Bush je odletel s tem, a ni? Ja, nekaj takega. Mislim, da je dejansko Ja. Bush odletel iz Segwaya. A obstaja kak video od tega, ne? Imamo gif. S čem pa Bush ni odletel? Pa s presticami ali kaj je že bilo tisto takrat? A niso bile neke prestice? Presta se je skoraj zadavil, pa je nekako padel po tleh. Ja, to Ja, pa je tudi padel, mislim. Ja, lepa. Okay. Je kar mojstersko. Ja. Okay, to je bilo. Hvala za te segway modrice. Jaz imam. Leko je dal zraven, se res ta gif obstaja, oziroma slikce, od Busha, ki pada. A to res imaš? Jaz sem mislil, da Na je link. to. Ne, poglej na Skype. Vidim, ja. Okay, to bomo tudi dali v zapiske. Ja. Vrhunsko. Čeprav je kar dober, mislim, tako kao pade, lepa, samo odhod. Ja, samo zgleda, kot da gre stran, kot da je povzročil nesrečo, pa hoče stran šprintati. Da bo vsak čas detoniral tisti segway. Ja. Wow, okay, to pa nisem vedel, da obstaja. Okay, vse seveda, kot ponovadi, bojo vse to v zapiskih. Ne? Zdaj, če gledate to v katerem koli feedu, ne bom dal zapiske. Tako da, ja. Wow, okay. Zdaj sem jaz, ne? Pa smo rekli, pa pižamco. Accidents will happen. Ja, milo rečeno. Okay, jaz grem pa na Japonce. Ne? Kam pa še Jegulje? drugače? To je go-to, to je vedno, to ne moreš faliti. To ne moreš, ampak to je res tako bizarna zgodba. Jaz pač, ko sem to videl, je bilo tako, to je bilo takoj pač weird zadeve, material. Čakaj, dejansko si kliknil pol tiste jegulje, ki sem ti poslal. Ne, nisem jegulje, so ribe v igri, ampak A ja. glavnem. Japanese theme park ne, imajo zadrsati prostor, se pravi skatering, ko se to po slovenski reče, ne vem. Ne? Drsališče. Drsališče, najlepša hvala, žena, zato to imamo. Zdaj, še enkrat, jaz sem bolan. Tako da ja, ampak. Oproščeno. Ne, že, ti si kar novega. Ja, in zdaj pazite to, ne, ker je res bizarno. Imaš link? Imam link, zdaj le ga imam, ampak napreden dam link, hočem povedati, ker zdaj bom jaz to razložil in karkoli si boste vi predstavljali, ni tako kribi, kot to, kar pol slikca zgleda. Se pravi, imajo ta drsališče in so dal v drsališče kot promo tega drsališča so dali 5000 morskih živali, okay, 5000 morskih živali in jih Se pravi, če zmrznili. bi vsaka žival bila vredna $1, sta bi bila tleno 2 Jezuščka. Tako. Ampak so jih dali 5 jurjev in zamrznili. In potem to kao objavili na Facebooku, ne?
kot kao skepšni, tako, in imaš napol zmrznene ribe v ledu, pa so dali pa to na Facebook in tako kao I'm drowning, I'm suffocating, in to je kao attraction. Zaradi tega ne bi ljudje prišli. Zdaj pa, jaz vem, da si vi predstavljate, kako pa lahko zmrznena riba zgleda v ledu, ne? A je to res creepy, ne? In zdaj vam bom jaz to posnul v Skype, poslušalci, pa idite na link, ne? To je najbolj weird zadeva, ki sem jaz videl zadnje cajte. Res je bizarno. Res. In potem je folk pošizil na Facebooku, tako ljudje so znoreli, ne? In še lepo so oni razložili, da so to v bistvu oni kupili na tržnici, da so to mrtve živali in so jih pa sam zmrznili, zato da bo kao cool zgledali, ne? Ampak to se ni nekako vedeli iz te prve objave, ne? Pol, če greste malo nižji, pol vidiš, da so dali tako celega morskega psa noter, pa rake, pa ne vem kva. Ja, vidim. Tako res weirdno. Ne razumem, čemu je to bilo namen? Mislim, kaj je to bil namen tega? Je kao promo, da pridete na drsališče, pogledajte, koliko je special, ker so zmrznene ribe noter. V tem letu se ne da drsati, ker ven gledajo. Ja, ker ribe ven gledajo, ja, ampak ne ve, lej, preveč zdaj že logiko iščemo. Ja, sej, weird, zelo weird. In pa je folk valjda znoro in pa so zaprli in so odtajali in pa so še tako napisali, da so jih, ker so jih odtajali, so jih potem reusali za fertilizer, so jih za gnoj, da je bila reciklaža, da jih niso stran vrgli varianta. Kaj pa suši? To pa ne. To pa ne. Zanimivo. Ja, ampak to tam je res bila tako, ker ne vem, ker očitno, jaz tako polka tega, kar razlaga, ne, je pač so rekli, da ni razumel, ne, da ni razumel, kakšna je to reakcija, ne, se so kao mrtve živali, mi smo jih sam ponudili, pa cool zgleda, ne, ti kao drsaš, v bistvu pa drsaš med. A veš, v bistvu malo razumem logiko, tako malo razumem, no, da rečeš, bomo zmrznali, pa ti v bistvu drsaš med ribami, pa te ribe so tako bile mrtve, nismo jih zdaj ubili samo zato, da jih bomo zmrznali, ne, varianta, a veš. Pa na koncu, veš, vsta let, ki ga nastrgaš z drsalkami, pa vse ti koščke rib, ki jih ti nastrgaš, ki gledajo vam, pometeš in prodajaš kot sushi slurpee. To sem jaz preštudiral, zato ker v bistvu bi že bilo fajn sesekano, lahko se, če greš z drsalkami čez te ribe, gor boš dobil fajn koščke, ki lahko samo lepo v riž zmotaš, pa je to, ne. Zdaj sam jeba je, če je vmes kakšna napihovalka, ne. Ja. Ampak ta je bila res, ne vem, tako, veš, kaj se mi zdi, tako, ker so ljudje, ki ni brez takta, no, ker v bistvu po eni logiki res mogoče ni najslabša ideja v zgodovini človeštva, ne, ampak v bistvu je to najslabša ideja v zgodovini človeštva. Ja. Mislim, da jih kakšne stvari lahko mogoče dal. Ne vem, kje je slabše. Mogoče kakšni genocidi. Ne vem. Mislim, čakaj, zdaj pa pretiravaš. Te se hecam. Ne, ta je bila res tako, pa ful so jih dalo v vzorce, ampak je res Jesus, no. Tako, pač. Ne, veš kaj, jaz sam čakam, ne, da bo zdaj to Ljoša Bagola v naslednjem letu enkrat videl in pa bomo imeli to v Ljubljani. Nova kokta. Črno drsališče, pa z jadranskimi ligni not. Ne s korejskimi ligni, unimi uvoženimi, jadranski ligni moja. Ta veliki. Je reč, pristopov delamo biznis, kaj češ? Je pisalo kaj, koliko se je sploh to odprto, mislim, ker tu pa na koncu mislim, že piše, so ga že skenslali to. Ja, ne, mislim, da pol po 2 tednih, da tako neki tazga. No, da je bilo? Ja, da je bilo zelo grozno, da takoj, ko so dali ven, ne, da so pol zašli zapirati, pač, ker ni šlo skozi, ne, ker je folk znoro. Pač, tudi zbrisali so vse z Facebooka, veš, ka pol ni več na internetu. Ja, ne obstaja več. Ne. Ja, sledine ostanejo. Ja. Ujerno, okay. Ta je bila res. Lepo. Jaz kot newcomer, nisem vedel, da moram pripraviti eno takšno zgodbo. To je pa zdaj ena zgodba, ki se lepo pove, ampak tisto, kar sem pripravil, je dosti povezan z ribami. Kot da bi vedeli, no daj povej, se si ti na vrsti. Krdej. Pardon. Nared ta perfekten segway. Zdaj, jaz sem pač iskal, si rekel, ne, poišči weird, pa sem rekel, ok, fukt, ne. Pa sem šel pa na... Ne, sorry, pardon. Pa sem šel pa direkt v te stvari,
ki so mi pa res bile weird v lifeu, sem jih najdel in prva Kaj to stvar... medčloveški odnosi? Ne, pač to pogoltnem, jebi ga. Grem, najdem eno stvar, eno ribo, ki se dobi, mislim, da na Danskem samo v konzervi in baje, ko odpreš piksno, bruhaš takoj, že ko jo samo povohaš. A niso to Švedi? Pardon, se pravi, A so Danci, se ne vem. Ne, surströmming se imenuje. Žan, sto ti zih veš. Evo, to je link in to je riba, ki pa je človek ne more jo po grlu dol dobiti, brez da bi bruhal. In meni je to... Zakaj pa pol to obstaja? A to je YouTube video, zdaj mi je pomalo. Ja, ne, pač lej, človek bruha, ne, zdaj si virozo imaš, zdaj ti je blizu. Ja, se zato, da vem, če si upam, da to klika, bom kliknil vse. Veliko je teh challengeov in se mi zdi, in to se meni zdi tisto, kar bi pa jaz rekel, ne sick, ne zanimivo, ampak weird. To je pa meni weird. Alright, guys. To je zelo weird. A lahko jaz sam tele popam zraven eno ribico še, ki se jo... pa gledaj, Fox News, zanaležbom s Fox Newsa, ker mi je ta link ven vrgal. Ghost Sharka. A sem nekaj še na to, še bolj weird, da je ta video posnetek 17 minut dolg. Kdo bo to gledal 17 minut? Kaj človek to je, pa bruha. Ja, mene je strah, kaj se zgodi. Aha, zdaj odpira konzerva. Je pač to je baje tako slano, pa mislim, da je na soncu... Ne moreš gledati? Ne, zakaj gledam? Jaz pa nisem kliknil, priznam. Ja, glej, to je... Jaz gledam. Pred 9 minuti začne... Ja, fuj. Mislim, lej, božični čas je, ne, spodbubi se. Jure, a veš, kaj si ti ravno kar naredil? Two boys, one fish. Kaj. Mogoče imamo pa naslov. Okay. Ja, jaz si to ne bom več delal, ne. Čeprav model ga kar je, ne. Pred 10 minuti sem pa še kar... Kaj žveč, pa kaj vano zame, kako to zgleda. Okay. Wow. Jaz sem za to že slišal, sam To je weird. In šlo, in konec. Ja. Spoiler, pri 10 minut 04 gre vse ven. V prvo to prebavil, pa še drugo, a ne? Ja. Mislim, meni je všeč, da to sploh obstaja. Ne, bizarno je tudi to, da potem na desni strani, ko ti odpreš sorodne linke ali video posnetke, kako že je ogromno enih linkov, ker folk je ta surströmming pa na debelo bruha. Tega materijala je kar nekaj. To moramo enkrat nabaviti. Pa dejstvo, da ima ta video 1.800.000 ogledov, nekaj povejo o nas ljudeh. To je res. In o Godlerju. Ja, glej. Pač to je meni weird, evo, zato sem to prepravil. Kaj mi je všeč? Da nisi sam najdel, kaj je surströmming challenge, ne, ampak si najdel surströmming challenge, oklepaj uncensored. Fantje, ura je čez polnoč, pa čem da. Kaj bom dal? Lepa. Wow. Jaz sem slišal, zato nisem pa nikoli videl posnetka, da bi to jedel. Zdaj pa, da si popravite okus po temu, pa klikate na unlik, ki je od spodaj pod tem surströmming challengeom v zapiskih in boste videli lepega morskega psa, prvič ujetega na kamero. Čisto tako, ko imamo radi živalce, poglejte. To je pa creepy. Ghost Shark. David Attenborough posnel? Ne, ni. David Attenborough, to mi pa glih danes mojca rekel, da je nek videla, da je tip izjavil, da še zmerna VHS tape pregleduje, pa pač uraja svoje dokumentarce. No, končen en zdrav. Končen en, ki ima CBE, pa je normalen. Ja. Ampak mislim, da to zato dela na VHS, ker za Betamax ne dobi več novih tapov. Aha. Ja. Okay. To ne je tako kot Godler, ki Star Trek, pa James Bond gleda na VHS-o, ker Pač poglej, jaz imam ta fetiš, da morajo biti ti stare stvari, ne, v takšni obliki, ki ti povzročajo to, ko bi rekel, nostalgijo. Ne. Jaz ne morem gledati remastered Star Treka, pa česarkoli drugega.
Logično, ti si v bistvu kot David Attenborough, ne? Ne? To smo zdaj S tem, da zvedeli. on se ukvarja z videom galapaškega lemurja, jaz se ukvarjam pa z videom enega Američana, kako zla zabaji to ribo. To je razlika med nama. Ja, to je ta minimalna razlika, drugač pa tam. Tam. Okay. Boki, ti zaključuješ tale prvi krog. V glavnem, reality show, ki bo res nekaj posebnega. In sicer en ruski bogataš se je odločil, da bo naredil poseben reality show, kjer bo 30 ljudi preživelo, mislim, da dobro leto v Sibiriji skupaj. Ne? In sicer je treba povedati, da so vsi, ki se bojo prijavili, zdaj se pač prijave potekajo, mislim, da je 60 prijavljenih do zdaj, se strinjajo s tem, da so lahko tokom tega reality showa ali poškodovani, posiljeni ali umorjeni. What? Ja, Čakaj, ja. a lahko sam malo, jaz grem uno ribo nazaj gledati. To bo posnemalo se bo v Sibiriji, tako sem rekel, in sicer začelo se bo snemati 1. julija naslednje leto, pa vse do 1. aprila 2018. 24 ur na dan bo potekal ta reality show, ker bo pač online show in bo pač v 16,2 milijona vreden projekt, se pravi, ne vem, 2000 kamer, 900 hektarjev in pa 30 življenj. Piše, da je pač kao ime, nekako podnaslov tega reality showa. Vse je dovoljeno, pretepanje, alkohol, umori, posilstvo, kajenje, karkoli. Skoraj kot pri nas doma. Ko se nekaj 60 prijavljenih do zdaj, in sicer to poteka tako, vsi tisti, ki bojo na konci izbrani, 30 jih bo, moški ali ženske, se pravi 30 skupaj, kakorkoli, bojo imeli nekaj, mislim, ni pisalo koliko, ampak recimo nekaj tedensko, recimo nekaj mesečno, ne vem točno, poseben trening za rusko elitno specnac. Specnac, ja. Vojsko, ja. Ampak na tem, kaj bi rekel temu, posestvu, kakorkoli že, bodo samo noži, pištole ne. Okay. Ja, tako da je kul, ne. Ampak pravi ta gospod s to imenitno idejo, piše se pa Pjatkovski, pravi, da je, predstavljate si, gost, 1. julija bojo prišli tja na kratko urjenje teh 30 pač tekmovalcev, karkoli že. In to bo ravno 3-4 mesece preden da udari ta zima, ne, kjer pa v bistvu ta sibirska zima bo pokazala pravi karakter vseh teh ljudi, ki pa bo imeli dovoljenje, da so ali delujejo sami, ali v skupinah, ali kakorkoli že. Zanimivo potem je malo spomnilo na tisti Hunger Games, to, da bo lahko vsak teden vsak od teh tekmovalcev zaprosil pač gledalce, da naj jim pošljejo en item, en rekvizit, karkoli, ki bo potem pač prek helikopterja dostavljen in bojo pač lahko gledalci lahko pač donirali za vsakega, ki jim bo bolj všeč, oziroma kakorkoli, tisti, ki bo dobil točke, oziroma tisti, ki bo bolj priljubljen in bo lahko potem pač prek helikopterja mu spuščen ta item. Tako da ta gospod pričakuje, da bo predvsem, treba je pa plačati 165 jurjev, da priješ noter, ne. Tako da ta človek, ki to organizira, pričakuje, da bo to predvsem za bogate in za ljudi, ki so pripravljeni riskirati, ne. Ampak je pripravljen, da bo to, oziroma prepričan, da bo to premaknilo mejnik entertainment, kako ga poznamo danes. Tako da reality show oziroma Hunger Games bo postal res resničen, skoro kaže se, nikjer druge kot pa v Sibiriji, se pravi v Rusiji. Naj bi se prijavil en Američan kot zanimivost. To je to. Ja, Dan Bilzerian najbrž. Ja, A je ta še živ? Still alive and kicking. Zanj sem bral, da si je šel v Meksiko te stem cele, da je tu, ne vem, hrbtenico ali whatever, da bo malo dlje živel, kao nekaj tripa, ta ni normalen. Ampak, škaj, to je v bistvu na deadline.com, ki je v bistvu, gremo temu reči, saj normalen sajt približen, ne, tako da ne vem, to se bo res zgodilo, ja. Se pravim, da jaz sem to prvo mislil, da je to res fora, ker čak malo, da ti že naprej veš, da lahko, mislim, da je vse to dovoljeno, to je res, mislim, kaj je pol meja, ne že reality show, kaj je meja ljudi konc koncev, da, mislim,
To je weird, no. Čakaj, to je res weird. To je skoraj kot un film od Ja. kaj je že Jean-Claude Van Damme. Ma ni Jean-Claude. Da boš rekel Hunger Games. Ne, a je ni Jean-Claude Van Damme bil v enem filmu, ki loviš človeka, kao The Most Dangerous Game. A veš? Malhan je bilo teh nekih filmov, ampak tle se že človek vpraša, veš, si želi, da bi bil to fake news, ne? Če že vse drugo fake news, da bi bil to, ne, to fake news. Pa drugič pa pizda, kad ti da, kad ti da take stvari, ne, kad ti opiše, kaj misel v tej igri biti, ne. Kaj se bo sploh zgodilo? Prvič mislim, da prva pizdarja, ko se bojo noter uleteli policija, ne, razen, če bo, Rusija ima podkupljena vse, okay. Pa drugič mislim, ko bi nekaj tazga prebral te pogoje za igro, jaz ne vem, da bi kot urednik sploh objavil ta članek, no, sorry, to je... Ja, to je res, ja. To je res. Čeprav, ja. Ne, hotel sem reči to, da piše tudi, da je glede na to, da je pač šlo v Sibiriji, pa to bo tudi v bistvu se treba zoperstaviti vsem, mislim, poleg mraza, tudi, ne vem, medvedi, tigri, karkoli tam živi, ne, to je 900 hektarjev, se postavlja to ogromna površina in bo en tak, mislim, tak res tak pravi test za tiste, ki bojo tam, če lahko te rečem. Sam nisem pa opazil, kaj je fora tega, mislim, kaj dobi, ne piše pa, kaj dobi tisti, ki zmaga, oziroma... Preživi. Ja, ne vem. Ker očitno, ja. Jaz sam tako gledam, ne za nazaj, recimo, če pogledamo 20 let nazaj ali pa 25 let nazaj, ko je bila TV, mislim, reality TV še malo v povojih pa to, če bi takrat rekel človeku, stari, čez 25 let bo pa veš, ko na televiziji bo, ko bojo zaprti v eni bajti, pa bo jebal en druga, pa se bojo zajebavali, pa se bojo jokali, pa se bojo tepli, pa se bo tuno, pa smo rekli takrat v tistih cajtih, pa daj nehi, no, kje bo to? Pa je bil film, kot je Truman Show, ne, kaj kazal, v bistvu ga je snemal, cel life mu je snemal, ne, je bil reality show, ampak dobro, on ni vedel pa to, ne. Poglej danes, kaj je na televiziji, zato pa pravim, da me je strah, da bo v prihodnosti res še več reality showov, mislim, zaradi teh pohlepnih unih, zaradi reklam in teh zadev, ker zdaj je sam, bolj bo šel čez rob, bolj se bo gledalo. Ne? In to, kar si dal ta link, to, če daš to na televiziji, to bo folk gledal, ker to je pa res za live. Vse to je najhoj, ne? Zato pravim, ja. To je dosta res, ja. Čeprav meni je tlele v tem opisu mi je dobro, kaj piše, ne? Everything is allowed. Fighting, alcohol, murder, rape, smoking. V redu mi je to stopnjevanje, no? Sam to bom rekel. Murder pa rape. Ja. Okay, to še, ampak čik, ne? Čiki imajo dovoljeni, ja. Jaz v bistvu upam, da je to na eni točki fake news, pa da bomo dobili maile, to je bil na tag. Če kdo ima link do tega, da je to fake news, bom z veseljem to prebral, priznal to napako. Doktor Marko, torej, če kaj veš. Ja, to prav scary deluje, resno. Mare, zdaj le že besno googla. Smo pa lahko veseli, da je DiCaprio že dobil Oskarja, če ne vemo, kam bi šel drug let. To je pa tudi res. Fair enough, ja. Ampak ja, vse skupaj dokaz, da gre svet v penis in to se super naveže na mojo zadevo, ki se reče bakulum. Poznate to besedo? Ne. Imenovan tudi penilna kost. To sem pa nekaj videl. Kost, ki jo najdemo v penisu večine sesalcev, nimajo pa pri človeku, konjih, vrečarjih in pa hijenah. In zdaj so dali, zakaj ljudje ne bi imeli te kosti, zato ker ne seksamo dovolj dolgo, da bi jo rabili. Kdo bo zdaj rekel, zasi govar? Jaz sem pričakoval, da so vsi rekli, kako vajo? Vsi smo bili tiho, vsi sem... Čak, to je dejansko... To je zdaj neka raziskava, ne bi pač, itak to so zdaj teorije, ampak ne bi se pač pri sesalcih to med 145 in pa 95 milijoni let pojavlja, ne, in potem, ampak ni pa vseh, ne, in zdaj kao tle v članku prav, ne, da pač, da ne bi penetracija pa vse to ne pri ljudeh trajala pod 2 minuti in zato ne bi rabili, ne, potem te nočni lemuri pa 1 uro, ne, v kup flodrajo in imajo zelo dolg bakulum. Čeprav pa je ena teorija, ki je notno tudi še
jo pokaže. Tudi recimo, zakaj pa opice imajo, ne, in šimpanzi, čeprav oni imajo približno 7 sekund traja njihov seks, ne, tako da boste veseli, da ne živite v planetu opic. Ampak ga imajo, ne, vse ta bakulum, ne, je pa prav, da druga teorija tudi, zakaj pa imaš, zato ker pač oni so pa poligamni, ne, in ker si ti pač imaš poligamno vrsto, skuša pač samica potem s čim več samci seksati, jaz sem pa tudi samec s čim več samicami v enem dnevu, ne, in potem zaradi te kosti je pač lažje to erekcijo obdržati. Ja, edin tako kot je Gordon rekel, efficient. Ja, zdaj se pa še tak lušten podatek najdu noter, in sicer to, da so šimpanzi testisi približno toliko veliki kot njihovi možgani. Zdaj ne vem, koliko je to, ampak pa zato, ker pač imajo toliko sperme proizvajajo, da se lahko parijo z več samicami. Ne, tako da, ne vem, to bo Marko potem povedal. Pa bodi pa. Ja, če se pa pol zgodi, da pač predolg seksate, ne, in se vam zdi, da so vaši testisi oziroma moda preveč zgubana, pa lahko skočite do najbližjega mojstra lepotnih posegov in si privoščite skrotoks oziroma glajenje mošnje. Kva? Mislim, to sem pa jaz pesniško povedal. Pa sem pa jaz bandit, ki da menga tipa karibo bruha. Glajenje mošnje. Okay. Ena stvar pa je, ne. Zdaj, če še ni na teh, a veš, na teh YouPorn stranih, pa je. Allegedly. Ja, tako, allegedly. I've been told. Pazi, ko imaš gor te reklame ob strani, ne vem, povešen stojko, ne stoji, klikni tu in si, ne vem, bla, bla, da bi bila zares reklama tam za to. Problems with erection, get our special penis bone. A ne bi bilo to, jaz bi kliknil. Mislim, marsikdo bi kliknil. Allegedly. No, pa ko smo ravno pri klikanju pa reklamah, ne, mogoče je pa tudi za ta, ne, skrotoks, najdeš to gor reklamo, poseg ne bi pa stal med 400 pa 650 funti, piše Independent, se prav, koliko je to je tam nekih $600 do $800, ne, nekaj tazga. Sam to ja, je, to je za tam 3-4 jezuščke. Ne, 3-4 te skrotoksi so za enega jezuščka. Sam ne moram verjeti, no. The effect of scrotox is much the same like regular Botox, the removal of wrinkles. Ja, šele zdaj razumem, zakaj je skrotox. Ja. Šele zdaj razumem, zakaj je skrotox. Botox, skrotox. Ja. Kar mi je zelo možgane. Okay. Ja. What? Ja. Ti sploh ne vem, kaj reči na to. Ne, sej, sam ja. Lahko rečeš... Ja, sem res lahko rečeš, sem ja. Lahko rečeš, pismo imam jaz nagubano mošnjo. Ja. Wow. A to bomo mogli kakšne slike ti poslati, da boš dal v opis? Ja, ne, to 4 mošnje bojo v sliki. Se bo takoj videlo, kjer je že uporabil skrotox. Kjer ne. God damn it. Unkaj najbolj strmate v sneno mošnjo. Slabo. Ja. Si predstavljam ljudi, ki so si to ne dali gore, veš, na Božič začel so rekli, prej gremo v polnočenc, pa še malo tale podcast sluša, ja. In že gledajo na uro, če imel dosti časa, da grejo spat pred maršem. Ja. Glajenje mošnje, ja. God damn it. Okay. Kdo je zdaj sem jaz? Kdo je jaz sem, ne? Se mi zdi. Ja. Jaz sem zdaj enega, ki sam... Mislim, da tale zdaj sede, v bistvu imam 2 pripravljena, ne, tako da bom tega pokuril, ker smo res, moramo iti nekem drugam. Zdaj pa ta zgodba, ne, je pa, kje začeti, se temu reče, ampak začel bom tako, obstaja neka ženska, ki vodi Goat Rescue Group, ne, kar pomeni, da rešuje koze, ne, ki ima najboljše ime za tako institucijo, presežem, okej. Goats of Anarchy. Kako je pa to povezano? Ne vem, ampak ful mi je všeč. Valjda je iz New Jerseyja, ne? In je pač rešila eno pač kozo, ki je ime Poli,
In pol je bila zelo pač taka jittery, zelo se je tresla. Ne? Potem je pa ta ženska kupila v štacuni kostum, ne? Za račji kostum, ne? Za pač otroke. In takoj, as one does, tako kot pač, ko greš v štacuno. Pa videl. Ja. In potem, ne, zdaj bom dal direkt sliko, pa bom dal pa še link do cele zgodbe. No? In ta koza je res na pol slepa, če si je boga in se non-stop treše, ampak ko jo pa obleče v ta kostum, se pa takoj pomiri. Tako da jaz bom zdaj dal link v Skype, hočem, da je to malo presenečenje. No? Do slike koze oblečene v raco. Bum. Dame in gospodje, bum. Tako da to je stvar na internetu. Nima samo tega kostuma, potem ima še enega, kjer je v prašiča oblečena in je epska in so to cute slike, da to je ena bolj cute stvari, ki sem jih za življenje videl. Ne? Čak, a nima pa obleke, ker je bila v kozo oblečena. Ne, ampak ima pa potem, pazi, ni še, pa je tako. Oziroma kostuma, pardon. Ja, ampak pa ima pa še en Rescue Goat Pocket, ne, ki je pa handicapped, ne, in jo pa zdaj ta poli tega pocketa nosi na sebi. Tako da dejansko mu štupa ramo daje. In sta dve koze, ena na drugi. Vidim, ja. Lepo. To si ne moreš zmisliti. Ne. Tega si ne moreš zmisliti. In mislim, da po zadnjih 3 weird zadevah, ki smo jih imeli, smo tole rabili. Ja, smo rabili. Jaz predvsem to vidim kot naslednji DLC za Goat Simulator. Ja, to je res. Ja. Pravim, da je škoda, da je že Halloween meme. Mene sicer bolj zanima, kakšen je namen ima stop. Čakaj, sorry, Jure, bi bil koza oblečena v raco ali kaj? Točno to sem mislil. Hvala lepa. Mene bolj zanima, kakšne namene ima z njo, glede na to, da je dala ime Poli. Žal. Ja, lej, pa še v kaj je oblečen, ne? Nič ne bom rekel. Ja, preveč nahrtnino. Ampak... Sam nekaj si grem v olje odsvret. To je pa callback na live weird zadeve, ne? Ja. Lepo. A to je tisti, ki ste govorili o poli salami? Ja, ki se jo odsvre. Ja. To sem, jaz poslušal. Ej, Anže, moram zdaj jaz biti na vrsti, sorry, Jure. Ne, kar. Zmenen. Segway. Pravi, kaj smo imeli koze, ne? Ja. Čak, malo ta link vam dam zravno, sam trenutek, da vam tule, zato, ker se splača to odpreti, pa da boste malo bolj vedeli, zakaj se gre. Oziroma ne, bom prvo jaz povedal, pa bom pol dal zravno, tako si ti naredan, že mogoče boljše spade. In sicer, pagan, preden mi pižamo, najbolj po slovensko, da pravim, pagan priest, se pravi poganski svečenik. Je zmagal, oziroma dobil boj pač v Ameriki, boj za sodišče, kako že, oziroma z DMV, se pravi, Department of Motor Vehicles, da je lahko dobil svojo vozniško dovoljenje, na kateri, ki ima sliko, normalno svoje, tako pa ima pač vozniško dovoljenje sliko, na kateri je on, ki ima na glavi, zdaj pa si pogledajte link, kozje rogove. Jaz sem nehal narediti hoditi, ker pol nič novega ne vidim. In sicer zato, ker je trdil, da je to njegova, da so rogovi spiritualna antena. In sicer to je pač pagan priest, ki pač je kakorkoli že nisem se spuščal detajl, ampak dejansko pač veruje, oziroma njegova pogani, kakorkoli že, da pač koza je neko posebno bitje in tako naprej, in je sicer želel imeti, mu zelo veliko pomeni, da bi imel lahko na svoji osebni sliko, kjer on nosi rogove, ker praktično ne zapusti svoje hiše brez teh kozjih rogov, kako bi rekel, rogov. Ja, rogov, ja. Ja. In je v bistvu dobil ta boja. Pač rekel je, da je to del religije, da pač razna pokrivala drugih religij so dovoljena na takšnih fotografijah za ID, se pravi za osebne vozniške, karkoli že. Oni prihajajo iz Maine, zvezne države v Ameriki. Ime mu je pa, čakaj da vidim, Phelan Moonsong. Zelo zanimivo ime. Ja. In sicer in je rekel, da je najbolj ponosen za to, sicer vozi ne, tako da vozniškemu ne prijepravim, ampak je zelo ponosen, da bo lahko zdaj dejansko šel na letalo in pokazal pri vstopu v krceno letalo ta dokument, ker dejansko človek non-stop nosi rogove in kozje.
pribite oziroma privezane na glavo. Ne. Tako, to se mi zdi precej več zadeva. Ste videli sliko, kako izgleda? Ja, pa mislim, čeprav veš kaj, ko si začel govoriti, da je dobil poganski svečenik, oziroma tako si začel, da je imel opravka z DMV, ne, sem dejansko mislil, da bo šla ta zgodba v to vodo, da so mu naredili da so mu naredili A-test za zmaja voziti, oziroma da so mu pustili kakšnega zmaja. Oziroma, kako se reče temu? Homologacija. Homologirali zmaja. Homologacija, ja. Da so mu homologirali. Ja. Jaz sam vem, da če bi bil jaz njegov prijatelj, bi mu za Božič kupil en rači onesie. Ampak je rekel, da veliko teh poganov je in the closet. Rekel, mi smo podobni kot LGBT. Ja, isto. Je rekel, da s tem on se bori in da hoče pokazati. In da, hoče reči, da oni še niso v družbi homologirani. Meni je najbolj, ker se članek zaključi s tem, ker si rekel, da bo končno šel na avion in v Kalifornijo, kjer so te poganski festivali, ne? In pa je ta zadnji quote. I'm very excited, he said. Tako je. Male zmage. Se to imaš, recimo, pastafarijanci, so si tudi, mislim, da v Avstraliji, ki je eni tipi, da se lahko slikajo s tem cedilnikom za špagete na glavi, ker je to pač verski simbol. Verski simbol, ja. Neverjetno. Ja, se pri nas lahko slikaš z unim, ki je za glavo čohat v anteno. Čeprav ti si kjedek na razen pa skupaj. Ja, tako. Ti si vrhunska stvar, ti si čisto. Dobra stvar. Ja, Ti si res paše. A si še pogledali, da bi ti dali en tak motorček gor na baterije, da bi samo to, veš, da ne rabiš z roko se čohati. So to naredili, ampak so pa pogruntali, da lobotomija ni več nekak atestiran zdravstveni postopek. Jaz se moram dati na mute, ker vam kašlo, sam povem. Okay. Ampak sem to slišal, ki se je izklopil. Ja, ampak nisem mogel znati. Si že nazaj. Ja, sem že. Super je, da to omenša, veš. Ja, vem, ki tako se ne bi vedel, ja, sorry, res. Zdaj pa sem kašlo, kakšen debil. Ja, lej. Ja. Jure, ti si? Zdaj sem pa jaz. Jaz pa ne vem, če ste vedeli, ampak znanstveniki so naši. Zdaj bom, fantje, vi ste to odpeljali v takšne absurdne, da pa jaz za spremembo bom pa zdaj pripeljal spet v znanstvene vode tole snemanje. In sicer znanstveniki so našli kost od penisa, to je pa že pižama imel, ne morem imeti tega, sorry. Ne, by the way, mesto na Zemlji, kjer ni skoraj nič gravitacije. Kva? Jep. To je pa, od leta 60 do danes niso vedeli, zakaj je tam zelo slaba gravitacija, oziroma je ni, in pa so zdaj pred kratkim ugotovili, da je to zaradi tega, ker je tam pri Hudson Bayu ena tako velika plošča, ki dejansko se tako pogrezna, da je ukrivila Zemljo in pač po splošni teoriji gravitacije tudi gravitacijo, ne. Relativnosti tudi gravitacijo, ne. In to se meni zdi tudi weird, ne, na Zemlji nekaj takšnega. Ja, res? ja. Res, to je neverjetno. Čak še enkrat, to se pravi, kaj, ice sheet je naredil kaj tak vdor v Zemljo? Tako, da se pač tam spremenila. Wow. Tam se, ja. Meni je predvsem všeč ta drug video na tem linku znotraj članka, ki si ga dal, Bizarre UFO sighted over Lake Hayes, Alberta in Kanada. Spomaj, to nima veze s tem. Ne, ker to je drug lake, to je Hudson. Zdaj me je strah, kaj je ta express.co.uk, Godler. To je Home of the Daily and Sunday Express. Ja, ok. Yes. Ampak ja. A miš, da to ni res? Ali so me nasrali? Ne vem. To se mi zdi nerealno, da mogoče je celo res. Od 5 člankov, ki so gor na vrhu, je 5. The Great Brussels Stitch-up. There is a plan to keep us in Europe. Aha. Yeah. Most read in Weird, Nostradamus predictions for 2017. Potem alien figure snapped pointing at NASA Curiosity rover on Mars. 3-mile-high buildings found in a row on the red planet. Internet. Pa imaš pa mummified captain found in ghost ship he sailed in for 7 years after.
Death, sem pa mislil, da bo, sam ni naš, ne. Ok, to pa je creepy, to mi pa zdaj žal, da sem jaz. Lej, Anže, če zrežeš to ven, se ne bo noben vedel. Ne, za nalaž. Otroci, kaj smo se naučili zdaj od Tilna Artača? Preverite vir svojih informacij. Ne, sem zdaj to najdel tudi na science.howstuffworks.com, kar tudi ne vem, če je legit site. Ja. Zanimivo. Godler, dobro, zdaj si nas toksi na zmedu. Ljudje, ki tole poslušate, pošljite, a je to karkoli od tega res? Mislim, da imamo kaj pa legit site? Kaj pa legit site? rtvslo.si? Ja, ne vem, neki, ki je... New Scientist? Čeprav zdaj sem najdel, tudi na Fox Newsu sem imel to zgodbo. Tako da... Dobro, ok. Rub it in. Ja, tako da ne vem. Jaz ti v bistvu skor verjamem temu, ampak se mi zdi to nerealno, da ne verjamem temu, ampak ja. Ok, a mi daš 5 sekund, da poiščem še kakšno bruhanje na YouTube? Ne, to je to. Namesto tega. Ne, to je to, všeč mi je to. Lepa. Sej mislim, da imamo še dosti časa za en krog. Ja, mislim, da gremo lahko še en krog, ja. No, ni panike. Tako da, ajde, pižam zdaj. Ok, gremo zdaj. Če vam rečem prodaja CD-jev, boste rekli, to je pa tam nekaj kot oni VHS-i, ampak če vam rečem najbolje prodajen CD leta 2016, kaj mislite, da je? Jaz vem, kaj je. Tako da je nekoga drugega vprašaj. Boki? Še enkrat, najbolj prodajen CD? Ja. Kjer mu Skonter je prodal največ CD-jev v letu 2016? Tako. Justin Bieber. Ok, Godler? A to od popularnih pevcev teh ne poznam najbolj? Vopče, nima veze. Absolutni zmagovalec letos. Kakšna je pa izbira? Med čim izbira? Ne zbiraš, kjer misliš, da je, po feelingu pač. Ki ne poznam nobenega. Jaz se vem, nima veze, enega reč. Mogoče MC proti gravitacija. Čak, kaj bom rekel? Evo, takole bom rekel. Ki poje tu-du-dum, tu-du-dum, kaj je ta? Ok, Justin Bieber rečem tudi jaz. Zdaj mislim, da si ti pel Blue Moon iz 50. Ja, jaz sem tako nek old school. Ok, najbolj prodajeni CD leta 2016 je Mozart. Ja. Ja, kaj je od What? Ja, se res. Izdali so box set z 225 CD-ji. To je že bilo. Mozartovih del, ja, v letu 2016 in so prodali ga v 6250 izvodih, do takrat, ko je bil ta članek napisan, se pravi, da je bilo skupine, ker je pač toliko CD-jev v tem box setu, da so prodali 1,4 milijon CD-jev, oziroma v 5 tednih, od 28. oktobra, ko je šel ta CD. Ja. Kira založba je pa tukaj, to je pa moje področje, pa tega nisem vedel. Kira založba je pa to izdala? Vidiš, izdal pa so ga Universal Music Group. Aha, ker Philips je izdal 91 leta, okoli leta 2000 je izdal pa Brilliant Classic, tiste je blazen drag, tiste ne bi za geschenk dal nobeno. Je pa bil, Mozart 225 was produced by Decca and Deutsche Grammophon in collaboration with the Salzburg Mozarteum Foundation. This says it all. Ok, se pravi complete edition, Gesamtwerk. Ja, tako da v glavnem Mozart prodaja CD-je. To, kar se vidi, se rekel, prav moram povedati, ker sem zdel, da se boš ti razveselil, pa ker vem, da če nimaš še tega, da boš šel zele takoj na internet in si nabavil. Ja, moram imeti tudi to. Ja, zakaj je bil pa iz leta 2000 za nič? To me zanima, Godler. Prvič je bil budget, drugič pa izvedbe tiste gor. Tisti je grozen, tisti ni za vrata podstaviti, tisti je res kostabo. Tista Philipsova je pa dobra. A iz leta 91? Tako, tiste je zelo hard to come by. Če jo že najdeš, daš za njo 10,000 evrov neki tam. A res, ali kaj? Ja, to je serious shit. To je big boy shit. Ok. Sam kaj, Philips kot ta Philips, ki žarnice dela, mislim, ali je to še neka založba obstaja, ki je Philips, pa jaz ne vem, to smo zdaj sama zmedla. To je ZF, Philips. To je ta založba Philips Music, a ni založba. Obstaja, ne vem. Ja, obstaja. Ok, fair enough. A si to prebral na express.co.uk v glavnem? Diska. Jure, da sem ti najdel. Allegedly.
Allegedly. Tle sem ti najdel link, kjer je namesto 500 evrov 440 evrov. Dej ne to delati, ker veš, da on bo to nabavljal. Pazi, na Amazonu je $345, zdaj ne vem sicer kako je, in je še in stock. Tako da... nabavil. Samo imaš pol shipping fee plus customs, pa se iste. Ja, to je zelo možno. Ja. Samo dej nemo to delati, ker bo to res nabavil. Zdaj imajo Big Bangu, kar pa je tja iskat. Ja, nimajo Big Bang. A sem jaz? A veš, da tisti nimajo niti več unih gramofonov. Da Veš, gramofonov, za razliko od tistih gramofonov, pa tretjih gramofonov. Ne, mislim, tistih retro gramofonov, ki še radijo zraven, pa še kasetnik, pa tako za nedeljske. Še glasbenih stolpov. Ja. Z gramofoni, ja. Ja, glasbeni stolp ima tudi gramofon, tako. Tako. Okay. Hvala, da smo temu misteriju prišli do dna. Yep. Okay. Se ti je od Birme pokvaril? Od Birme. Zdaj sem jaz, ne? Žama, ti si bil pri Birmi? Ja. Jaz tudi. A še kdo od nas 4 je bil pri Birmi? Jaz nisem bil. Jaz tudi ne. Jaz sem tudi, moja vozniška, jaz sem tudi drugove. Ja, to sem si izboril. Na Roški sem se skoraj stepil. In to takrat za Janšo. Točno to. V glavnem. 6-letni Anže Tomič. Wow. Okay, zdaj sem jaz, ne? Pač, jaz ne vem, kdo je, a sem jaz. Žanc je bil, ne? Okay, jaz bom pa nekaj se navezal na to zadnje, weird zadeve moje, sem rekel, da bom naredil pač en kombo, ne? Ker se je vmes nekaj zgodilo, ne? Tako da bom že spet se obračujem, ker se ponavljam, no? Sam mislim, da moramo vsaj omeniti to, pa gremo lahko hitro naprej. Se pravi, Trump je zmagal. Ker zadnje, ki smo se pogovarjali, je bil šele, imel samo nominacijo republikancev, zdaj pa vemo, da bo naslednji predsednik Združenih držav Amerike Donald Trump, ki bo, in tega smo se vsi bali, ne, ampak vas lahko pomirim, še vedno pa je executive producer Celebrity Apprentice na NBC-ju. Ja, tako da ne vas ne skrbi. In naravni red stvari je vzpostavljen. Bo pa seveda, žal nima cajta, ki bo predsednik voditi, Celebrity Apprentice, tako da mislim, da je to zaupal Arnoldu Schwarzeneggerju, medtem ko se je pogovarja s Sylvestrom Stallonom, da bi furil kulturo. Tako da... Samo nisem vedel, da ta še sploh obstaja, ta Apprentice, dokler nisem te novice slišal. Celebrity Apprentice, mislim, da navaden Apprentice ne obstaja več. No, pač Celebrity, kako že, nisem vedel, da še imajo sploh. Jaz bom drugače rekel, jaz bom zdaj nekaj rekel, ker jaz sem prvo sezono Apprentice, Trumpovga, gledal celo. Celo sem gledal, to je, ki je bila Omarosa, to je ta ženska, ki ga zdaj kao podpira, ki se non-stop pojavlja, To je bil bolano dober reality show. Groza, mene je sram tega, ampak jaz presežem, jaz sem prvo sezono celo gledal. Tako celo. Nisem dobene nikoli gledal, pa ne da bi... Crazy je bilo. Zal pa proti, ampak nisem. Kvaliteten show. Mislim, kvaliteten. Koliko je bilo to vzgaz, kaj bi delal približno? Ne vem, ne vem, te niso bili tako 24, ampak je bilo, ne vem, 12 recimo, ali pa 15 delo. Tako da je 15... Enournik delal. Ja, enournik. Sprav temu času bi ti lahko 30krat kotor obrnil. Ja, v bistvu, ja. Se me je sram tega, ampak sem dejansko pogledal celo prvo sezono. Ker če jo dobite na netu, pogledajte par delov, to je crazy. Glej, Anže, si tudi cel film Star Trek Beyond, lej pa te ni nekaj. Anže, you're fired. Tako da, ne vem, sem rekel, mem tega v bistvu ne moramo, ampak sem rekel, bom prešparil to za ta hitrejšo rundo, ta tretja, ker pač Trump bo
predsednik Trump. No. Tako da ne vem, kaj reči na to. V bistvu. Zdaj pa, Boki, si ti, pa bo Godler zaključil. No? Gremo tako. Jaz nisem vedel, kaj bi vzel za zadnjo, pa se nekaj boš kaj. Bom se zanesel na najbolj zanesljiv internetno stran express.co.uk. In sicer, to se je zgodilo. Link imate, pa verjemite, če hočete, pa če nočete. V glavnem, na Kitajskem so videli Floating City nad oblaki. A se odprl? Ja, sem, ja. Okay, se pravi, kitajska TV poroča, da so na 2 različnih lokacijah ljudje videli tako imenovani Floating City, se pravi nad oblaki mesto, in ljudje se ne znajo razlagati, kaj bi to lahko bilo. Pač enostavno je bilo izgledalo, če pogledate YouTube posnetke, ki so na tej strani, oziroma slike, ki so mogoče malo slabše. Če greš do konca... Se vidi, da so fejkane. Povej. Če greš do konca članka, piše, da je bila Fata Morgana. Ja, se pravi, da pač ne vejo, govorijo, je to bila samo optična iluzija, tako imenovana Fata Morgana. Ne reč, ne vejo. Ne reč, ne vejo. Davajo v temi glede tega. Ne, davajo v temi. Ampak seveda, najbolj mi pa ta stavek potem tako je dvignil mojo spiritualno anteno. But the mystery has sent conspiracy theorists into overdrive. In sicer predvidevajo, da naj bi to mogoče bil tako imenovani projekt oziroma Project Blue Beam, ki pa naj bi bil sicer to, da naj bi NASA se pripravljala, kjer naj bi nekega dne simulirala alien invasion na Zemlji in s temi hologrami zdaj pač imajo nek trening in uvajanje, kako bojo oni potem to naredili, da bojo strašili prebivalstvo. Tako da še enkrat več dokazano, express.co.uk, tu so prave novice. To je to, ja. To je to. Zdaj, mislim, ali je to, ali pa to bo pa bolj Anže vedel, ne? Točno vem, kaj boš rekel. Povej, točno vem, kaj boš rekel. Jaz sem to hotel reči. Ali pa pripravljajo nov remastered version The Clown Midersov, pa je tole ogromna PR akcija. Točno to. To je pa, kjera sezona je to? To je pa tretja sezona. Starega Star Treka. Ja, imaš tam City in the Clouds, ali kako je. Ja, tako, je eno mesto, ki je v oblakih. Je v oblakih, ja, isto ga tole zgleda, več od manj. Zdaj boš pa rekel, že, Jure, da ne bi bila vesela, če bi to se res zgodilo. Jaz bi šel pogledat. Čeprav jaz ne vem, jaz bi bil un, ki je na površju in je terorist, gor so ta bogati. Jaz bi sam rekel, vidva si s temi željami zidata gradove v oblaki. Ti bi mogel biti poet, stari. Pesnik. Godler, še ti ta zadnjo, ne? Ja, to je pa ena zgodba, ki se je zgodila, pa mislim, v Massachusettsu. Je bilo pa Božič in je pač spada v Pavlihato, mislim, v vesele novice, v smešne, čeprav ni smešna. Tako, v glavnem, ena je bili so starši zunaj, na večerji pa so bili doma, mislim, otroci, 3 hčerke pa varuška. In varuška pokliče jih v restauracijo, pa reče, če lahko prosim zakrije en kip klovna, ki naj bi ga imeli v zgornjem štuku. Okay. Pa reče foter, hitro vsi ven zbajte, nimamo kipa klovna. Okay. In gre in kliče policijo, vsi ven pobegnejo in pride policija, they storm the house in je bil res kip klovna, sam foter imel Alzheimerja. Imaš ti dejansko link za to? Tega linka pa... Čakaj, imam, čakaj. Ne, res imaš link za to. Valjda imam, lej. Tudi na express.co.uk. Jaz se jokam. Prosim, bodi express.co.uk. Jaz si še rekel, Godler, mojstersko odpeljane. Ja, res, mojstersko. Zdaj, ko smo začeli s temi... Ne, ta je pa legit stran. Ta je pa treba vred, ki piše funny junk. Funny junk, ok. Ok, se sem vedel, da bo joke, sem full dollar odpeljan. Res dollar.
Jaz moram zdaj priznati, jaz sem hotel narediti eno tako fake novico, sem se pa premislil, ker je bilo že toliko tega vzga z resnim namerom. Sem hotel tako povedati, kako smo imeli v Sloveniji za Božič še pred nedavnim določena krvna žrtvovanja in da so bile ful panike v nekih predeljih, ampak pa je bilo že toliko nekih teh ekspresov, da se mi ni dal, ki bi mi še verjel. Ne, vsaka čast. Ta res. Takoj sem čutil joke noter, ampak god damn it, lepa. Smešno. Ok, v glavnem. To je bil festival z 2016. Mislim, da naslov bo kar glajenje mošnje. Ne vem zakaj, ampak ne morem mimo tega. Hudo. Skrotok. Mora biti, ja. Hvala, ker ste nas poslušali. Po novem letu se vsi podcasti vrnejo v ustaljene terene. Glave se vračajo sredi aprila. Ja, drugač pa tole so vsi te podcasti so na mreži Aparatus, se pravi, jaz mislim, da sem skupni imenovalec vseh, ne? Jaz delam intervjuje v podcastu Aparatus, potem delam glave s Pižancom in gosti o filmih, serijah in podobnem, potem z Bokijem delava včasih intervjuje, pa zdaj sva celo en nov format sprobala, ki bo tudi kmalu zunaj, tako da se tega veselite po novem letu. Format C2 piče. Ja, tako zvriše vse. In pa potem z Tilnom Martačom delam podcast Opazovalnica. Hvala Tilan, ki si bo danes tudi z nami prvič Ni za kaj. Tako da mi da se pa pogovarjava o The Office UK pa o Star Treku, več ali manj. Samo ta pa zajebano kombinacijo, res. Ja. Čist unrelated. Unrelated. Ja. Zadnje par delov so imela takih, da so se o Office pogovarjala mogoče 20 minut od 45, tako da vmes pa pač ne bilo zagovoriva. No? Tako da, ja. Tako da vsi te podcasti so na aparatus.si, najte nas tudi na Facebooku. Hvala vsem, ki dajete ocene na iTunesih. Pa seveda največ pomeni, če nas lahko podprete, to naredite tako, da greste na aparatus.si/podpri. Hvala, ker ste poslušali. Jaz bom rekel 3-4 zdaj, pa bomo vsi mi rekli skrotok, ker mislim, da si to zaslužimo. Ja. Čakaj, se nas pa najde, to ne boš vprašal. Ja, valjda, gremo še naokoli. Ja, gremo kar po vrstno redu. Pižanc, kje si ti na internetu? BG Pizama na Facebooku, Ed Pizama na Twitterju, pa Stric Bedanc na Snapchatu pa Instagramu. Odlično, pa sem jaz. Ja, pa datum imamo, to moram povedati. 2. januar, 8. zvečer, Planet TV, 50 odtenkov nive. Special bo, yes, boom. Jaz sem bil na snemanju in bilo vrhunsko, tako da, ja, to bo kar v redu, ja. Super. Jaz sem na Twitterju, Snapchatu in kjerkoli, več ali manj, Anzeto. Anže, kaj pa priporočaš ljudem, da kupijo za novoletno darilo svojim najbližjim? Kakšno knjigo mogoče? Ja, mogoče najbolj prodajeno knjigo v Sloveniji, ne? Ali kako se temu reče. Slovenski klasik je ena. Ne bomo rekli, kdo je napisal. Boki, kje si pa ti na internetu? Zdaj, ko si rekel, da je nekaj najbolj smešno. Danes mene vpraša moja starejša hčerka Tara, reče, kaj delaš danes zvečer? Snemamo podcast. Že pa ti si rekel, ja. Sem rekel, pa še en Juri pride, pa pižama. Je rekel, pižama. Rekel, to bo pa kul, ker on je ful smešen. To je ta endorsement. To je za blurb. To je za blurb, za dvojko. Boki, net. Boki Nahvar, to je to. To je to. Kitajski WeChat. Kitajski nehi s tem WeChat. Godler, kje si pa ti na Snapchatu? Ta podcast je zastonj. Jaz sem na netu, na Snapchatu, Godler, pa na Instagramu, Godler v glavnem, ampak najbolj važno je Snapchat, seveda ne. Ja, Snapchat. To je to. Jaz bom rekel 3-4 zdaj in rečemo skrotex. Ker pač tako je življenje. Zdaj bomo vedno, oziroma naprej, ko bomo kdaj slišal unga Skrillex, ko ima muziko, sem spremljal. Skrotox. Ok, skrotox rečemo na 3-4 zdaj, 3-4 zdaj, skrotex. At express.co.uk. Sponsored by, allegedly. Allegedly. Hey, adio. Adio. Ciao.